Dan. Dobar dan, želim. Kaj pa želite, prosim? En korenček, prosim. En korenček. Izvolite. Zdaj pa še en česenček. Tega. Pa en krompir. Pa eno vejco peteršilja, prosim. Pa... ja? Pa... Zdaj pa za vas. Izvolite. Pri nakupu od prodajalca zahtevaj biorazgradljivo vrečko ali prinesi svojo za večkratno uporabo. Plastične vrečke s svojo večnostjo povzročajo velike težave okolju in ljudem. Imamo le en planet, zato poskrbimo, da bo prihodnost lepa, svetla in čista.